Pozdravljeni, otroci! Danes nas pa čaka nova zgodba, in sicer o jazbečarju, ki je hotel blesteti. Nekoč je bila košara. To sicer že vemo, ampak odkar je še Bukso našel svojo gospodarico, so bili v njej samo še trije jazbečarji. Biser je sicer nekaj dni ves poklapan hodil okoli košare in spet momljal sam zase. V srcu me črviček pika, moja muka, ta ga mika, ker ga mika, me pa pika. Potolažil se je šele, ko se je pred hišo ustavil zelo pološčen avto. Avto je bil čudo imenitnosti in tudi družina, ki je zlezla iz njega, je bila čudo imenitnosti. Oče je izjavil, da so prišli kupiti jazbečarja, naj stane, kar stane. Mama je očarano zagrulila, ko jih je zagledala, hči pa je počepnila pole košare in neusmiljeno zgrabila Bolfija za kožo. Larfa zoprna, je zarenčal Bolfi in je pokazal vse svoje zobčke. Bil je videti prav grozen in hči ga je pri priči spustila, da je trdno čofnil na tla. Tega ne, je rekel oče in zapičil se je v Bubiko. Bubika je bila plašna, brkci so jo zatrepetali, pa še zamižala je. To je samička, ati, je rekla mama. Samičkami je sam cirkus. Jazbečarsko mamico je to kar malo pogrelo. Zviška je pogledala in strupeno rekla. Posebno za dan žena. Seveda ta družina ni razumela jazbečarske govorice. Zasmejali so se in rekli, kako je stara huda. Biser pa kot da vsega tega ni slišal. Očarano je strmel v očetovo veličastno kravato, v mamine zlate zapestnice, pa v hčerkine kavbojke in zelo pološčen avto, potem pa dvignil svoj repek kot anteno in v paradnem koraku zakoračil mimo. Vsi trije so vzkliknili, da je tale pravi in da sploh ni važno, koliko stane. Biser je bil srečen. Izbrali so njega in ko so potem rekli, da bodo šli po vratnico v Celovec, se mu je še posebno imenitno zdelo. Ste slišali? Šli bomo v Celovec, je žarjel. Bil je res nadvse srečen, jazbečarska mamica pa prav nič. S težkim srcem se je poslovila od svojega bisera, prav na dolgo ga je obliznila in ga uščipnila v uho, za kar stari psi trdijo, da prinaša srečo. Biser pa je ponosno sedel v zelo pološčeni avto in se odpeljal kot baron. To bodo sosedje gledali, je rekla mama, pa tvoja sestrična, Leandra, stal je gotovo več kot njen voki-toki. Ja, je rekla Leandra in vzela bisera v naročje, in še naprej so se imenitno peljali in se pripeljali do zelo imenitne hiše. Tam so izstopili in sosedje so jih res gledali in občudovali, medtem ko so se oni na trati pred hišo filmali in fotografirali. Tudi hiša je bila zelo pološčena in vsi so govorili, da se biser močno podakta pisonu, kar se mu je tudi zdelo dobro. In naslednjega dne so se res peljali v Celovec, ki ni celo več, in biser je dobil rumeno vratnico, na kateri je visel rumen srček, rumeno vrvico in rumeno kockasto blazino v lično pleteni košari. Skratka, krasno. Leandra je dobila živo rumen dežni plašč in z biserom sta šla po Celovcu gor in dol in si bila zelo všeč. Vse bi bilo v najlepšem redu, če... Na tem svetu je vedno kakšen če in ta primer je bil tak, da se je biseru lepo godilo samo prve dva dni. Potem pa so nekako pozabili nanj, predvsem pa so bili kar naprej slabe volje in zadirčni. Kadar je Leandra prišla iz šole in ji je biser vesel pritekal nasproti, mu je velikokrat nestrpno rekla: "Daj mi noži mir!" Zdaj je imela voki-toki, zdaj spet novo rolko in biser je velikokrat ostal za zaprtimi vrati in jokal za njo. Ob taki priliki ga je mama oplazila s časopisom in se še zadrla nanj. Ni pa se zadirala samo ob taki priliki in samo na bisera, ampak
tudi na očeta in na Leandro in ta dva sta kričala nazaj, seveda. Takrat je biser zlezel na svojo rumeno kockasto blazino in sesal svoj rumeni usnjeni srček in bil sred vseh teh krasot neustavljivo žalosten. In dogajalo se je kar naprej, da je bil tako žalosten, zunaj pa se je pričela jesen, padal je dež, veter je trgal listje z dreves in kadar je biser pricapljal svojega samotnega sprehoda, so kričali nanj, ker so njegove tačice puščale blatno sled na tapisonu in potem so kričali še drug na drugega, češ, kdo pa je hotel tega cucka v hiši. To je bilo prav zares pasje življenje. Najhujše pa se je zgodilo neke temne viharne noči. Biser se je prebudil, ker se je velika kristalna vaza v dnevni sobi s treskom razletela in potem je slišal mamo, kako vrešče sipa iz ust same grdobije. Oče pa je samo rjovel: "Boš že videla, kar šel bom!" in poslal za vazo še kristalni pepelnik. Bilo je grozno in trajalo je neskončno dolgo, potem pa je iz svoje sobe pritekla Leandra in vsaj sebe vzkliknila: "Mamica, očka!" in se še porezala po črepinjah. "Ti si kriv, ti si kriv!" je kričala mama. Oče pa jo odvihral skozi vežo. Tu pa je biser mislil, da mu bo počilo jazbečarsko srce. Dvignil je smrček in zatulil vso svojo žalost. To je šele mamo pogrelo. Zgrabila je bisera za kožo in ga zabrisala za očetom, zraven pa kričala, naj se pobereta on in njegov cucek zraven. Biser je klavrno odcapljal za očetom v garažo, zlezel v zelo pološčen avto in odpeljala sta se. Zdaj ni bisera nič več veselilo, da se vozi v tako imenitnem avtu z ovratnico iz Celovca, vse je bilo že tako klavrno. Vozila sta se in cjazila in oče je kadil in klel, na koncu pa sta zavila v razsvetljeno gostilno ob cesti, kjer so imeli ravno lovci svojo veselico. Joj, kako so bili lovci biseru všeč! In kašen duh so imele njihove obleke. Tam za šankom je stal lovec Francelj in pogledal bisera tako, kot te lahko pogleda samo gospodar. Biser je odcapljal k njemu, mu položil glavo na čevelj in rekel: "Poslušaj, bof, vzeti me moraš sabo," obvohal mu je hlačnico. "Kaj pa tako lepo diši? Še ničesar tako zanimivega nisem srečal, pa sem bil že v Celovcu, veš, sicer pa mi gre kar na bruhanje, če se spomnim na Celovce in zelo pološčene avtomobile in rumene ovratnice. Ti, ta levon je pa res nebeški. Kaj pa je to?" "To je fazan, stari tovariš," mu je povedal lovec Francelj. "Ha, fazan, zdaj te pa prosim, da me vzameš seboj. Moj bivši, ki se tamle naceja, me je kupil samo zaradi imenitnosti, da veš, v resnici mu ni bilo čisto nič zame." "Kako si že rekel, da se pravi temu duhu? Fazan, izvoham ti ga kjerkoli hočeš, daj pojdi v stran, prav rad bom šel peš, čeprav imam čisto kratke tace, ampak res se mi obrne, če vidim kakšen pološčen avto. Upam, da ga ti nimaš." Ne, lovec Francelj ni imel avtomobila in tudi oče mu je bisera z veseljem odstopil. Biser in lovec Francelj sta torej skupaj odšla in doživela nič koliko slavnih lovskih podvigov in to takih podvigov, da sta še v časopis prišla. Samo biser je vse življenje nosil staro, razpraskano ovratnico in blaten smrček, in če je mimo po cesti švignil kakšen pološčen avto, v katerem je sedel kakšen nališpan kuža, si je vedno mislil: "Ojoj, ti reva uboga." Tako je imel odlični biser konec koncev le srečno življenje. In če je konec srečen, je srečno vse, pravi star pregovor.